Pozdravljeni, mlade evropske poslanke in poslanci iz Slovenije. Zelo sem vesel, da ste se odločili, da se boste uživeli v naše delo vsaj na ta poseben dan. In rad bi vam povedal, da evropski poslanci, čeprav nas je 751, lahko dosežejo veliko, ne glede na to, iz katere države, velike ali manjše, prihajajo, če imajo dobro idejo. Zato vam svetujem, da pridete s pobudami, s predlogi, s kritikami, z ocenami, s komentarji in ta vaja vam bo pomagala mogoče tudi kje druge uveljaviti voljo v dobro širše skupnosti, na katero boste mislili, ko boste pripravljali svoje predloge. Torej, dobrodošli v Evropskem parlamentu.